novomeški svetniki o prebežnikih. Tehnogeni spodbuja k tehnološkim poklicam. Začela se je dirka po Sloveniji. Lepo pozdravljeni. Novomeški svetniki so se na včerajšnji redni seji seznanili s stanjem nezakonitih prehodov meje na območju policijske uprave Novo mesto, se so pred tem prebrali tudi odprto pismo Sveta krajevne skupnosti Gabrje, v katerem so opozorili na perečo problematiko v naseljih ob južni meji. Kot je pojasnil Robert Zupančič iz policijske postaje Novo mesto, zaznavajo posamezne nezakonite prehode državne meje, da pa zadeve obvladujejo. V zadnjih treh tednih zadeva upadla, lahko rečem, da nismo imeli primera, no danes pa smo prijeli tri ilegalne migrante. Prijeli smo jih na območju Pogancev. Ključno je, pravi, sodelovanje z lokalnim prebivalstvom, ki obvešča policijo na 113. Vendar je zanimalo svetnika. Zakaj potem, ko pokličejo, morajo hoditi na sodišča, potušenka do razlaga? V primeru, da ljudje želijo ostati anonimni, naj to izrazijo ob klicu na 113 in vsak podatek za nas je dobrodošel za naše delo. Najslabše, kar se lahko zgodi, je, da ne kličejo. Zadovoljni so, da se je glas krajanov Jugorja in Gabrja slišal v občinskem svetu, je povedal občinski svetnik Rok Mežnar, obenem predsednik Sveta krajevne skupnosti Gabrje, ki je na javnost naslovil odprto pismo. Morda je manj prebežnikov tudi zaradi več policistov, pravi. Tudi ta teden bo prisotna mobilna policijska postaja v središču Gabrja, ki bo namenjena seznanjanju prebivalcev glede delovanja policije in ne lovljenju ljudi izpred gostiln, zidanic in tako naprej. Zupančič je izpostavil tudi sprejeti sklep vlade, na podlagi katerega se bodo znebili kupo odpadkov, ki ostajajo za prebežniki. Država naj bi namreč občinam krila stroške odvoza. Bil je delovni sestanek, kjer so bili predstavniki komunale, predstavniki policije in predstavniki občine. Moramo peljati to po pravilih, da bomo tudi prišli do povračila stroškov. Vsekakor še naprej velja poziv, naj občani poskrbijo za varnost svojega doma in premoženja. V Vrbini v Krškem je potekal 8. Tehnogeni, prireditev, na kateri se je s svojimi projekti in izdelki predstavilo 32 dijakov, pridružili pa so se jim tudi različni razstavljavci, ki so mlade spodbujali k izbiri poklicne poti v kateri izmed tehnološko usmerjenih panog. S tehnogenijem želijo v šolskem centru Krško Sevnica in podjetju Gen Energija prispevati k razvoju zanimanja za tehniko in tehniške vede, obiskovalce spodbujati k opazovanju, raziskovanju in sodelovanju ter jih obveščati o tehnoloških novostih. Letos so dali poudarek izdelkom, ki so jih naredili dijaki v okviru poklicne mature. V zadnjem mesecu, ko so se intenzivno pripravljali te izdelki za poklicno maturo in smo jim povedali za to možnost, da lahko to predstavijo, so bili navdušeni. Praktično noben ni izrazil kakšnega pomisleka, kljub obveznostim, ki jih imajo, vidijo v tem priložnost. Na Tehnogeniju so dijaki med drugim predstavili solarno vozilo, s katerim so zmagali na mednarodni dirki na Hrvaškem. V Sisku je sodelovalo 24 solarnih vozil, bile so razvrščene v dve konkurenci, do 1500 vatov in odprto. V naši konkurenci je sodelovalo 18 vozil. Konkurenca je bila kar dobra, vendar nam je uspelo in smo zmagali. Eden od dijakov pa je izdelal učilo Pitagorovega izreka, za katerega je porabil 2 tedna. Ideja ni bila moja, jo je predlagal mentor, res je, se mi je pa zelo dopala in tudi znanje iz geometrije se mi zelo všeč, zato sem tudi izbral takšno nalogo. Žan Škofljanec pa se je odločil za izdelavo avtomatskega menjalnika, kar si je želel že dlje časa, zdaj pa je to skozi izobraževalni proces lahko tudi uresničil. Gre za učilo, ki bo na šolskem centru Krško Sevnica, pomoč avtoserviserjem, da se bo lahko učil na pogonskih motorjih. Jaz sem se odločil za to nalogo, ker takšnega menjalnika ni na šoli. Veliko pozornosti je pritegnil tudi humanoidni robot NAO, poseben gost z inštituta Jožef Stefan. Zdaj pa spet v Novo mesto.
Osnovna šola Center je po uspehih na tekmovanjih v znanju letos vnovič najboljša šola v novomeški občini, njeni učenci pa so kljub slabšim pogojem odlični tudi na športnem področju. Ob koncu šolskega leta so s prireditvijo v športni dvorani Marof, ki so jo starši otrok napolnili do zadnjega kotička, obeležili tudi 90-letnico šole. Ta je v zgodovini doživela marsikaj, tudi bombardiranje med vojno, je v nagovoru izpostavila ravnateljica Marta Pavlin. Njeni nastanki segajo v leto 1929. Takrat se lahko pohvalim, da je bila to najlepša stavba v celi Sloveniji. Danes tega ne moremo več reči. Trenutno šteje šola 600 učencev. Imamo še eno podružnico, to je podružnična šola na Malem Slatniku, ki jo obiskuje 80 učencev. Smo prepoznani kot najbolj prodorna in razvojno naravnana občina. Seveda vsega tega ne bi bilo brez znanja, ki ga seveda tudi na tej ravni zelo dobro produciramo. Tako da bi ob 90-letnici seveda čestito šolskemu kolektivu. V sporedu, ki ga je sooblikovala večina učencev, so se zvrstili plesni, pevski in recitatorski nastopi. Rdeča nit prireditve je zgodovina, razdeljena je v tri obdobja. Na njej nastopajo vsi učenci razredne stopne in kar nekaj učencev z predmetne stopne, vse skupaj približno 500 učencev. Na šoli bodo med poletnimi počitnicami izvajali več obnovitvenih del. Najstarejša šola v mestu bo tako dobila novo fasado, obnovili bodo vhode, do jeseni pa še kuhinjo in sanitarije. Sicer je pa želja veliko, sedaj ko je vročina, lahko rečem, da nujno bi potrebovali zunanje žaluzije ali pa mogoče klimatske naprave, vsaj po hodnikih. A bodo zadovoljni že s tem, kar bodo letos pridobili, dodaja. Na osnovni šoli Dragotina Keteja, ki izvaja program za učence s posebnimi potrebami, pa so nedavno sklenili dejavnosti dnevnega centra in skupinske delavnice. Izvajali so jih v sklopu projekta Center za strokovno pomoč in podporo otrokom in mladostnikom s posebnimi potrebami in njihovim družinam. V dnevnem centru so od aprila 2017 ob popoldnevih zagotavljali dodatno strokovno podporo mladostnikom in otrokom s posebnimi potrebami iz njihove in drugih šol. Vanj so bili v bistvu vključeni mladostniki, ki so zaključili osnovno šolo, pa jo niso uspešno dokončali, oziroma mladostniki, ki hodijo k nam v šolo in sedaj obiskujejo te poklicne programe. Projekt je zelo pomemben, dodaja ravnateljica. Zato, ker smo z njim obogatili dejavnosti, ki jih že tako ali tako izvajamo. Dobili smo tudi dodatne zaposlitve, dodatna finančna sredstva in po dveh letih se je izkazalo, da so tudi potrebe na našem področju zelo velike, po predavanjih, po delavnicah, po individualnih obravnavah in podobnem. V dnevnem centru, v njihovi šoli in na Sevnem so razvijali učne in delovne navade, mladim pomagali pri domačih nalogah, skrbi za sebe in razvijanju samostojnosti. Pripravili so različne igre, poslušali glasbo, brali in fotografirali. Velikokrat ne gre samo za učno pomoč, recimo veliko so pomenili tudi pogovori, da so lahko dali recimo težave ven, da si jim pomagal preko potem tima socialnih delavcev, učiteljev, ki so te srednjošolce poučevali. Ne. Bilo je lepo in koristno, pravita dijakinji kmetijske šole. Da sem se veliko naučila, te, kar nam je najmanjsko spomagala učiteljica, temi domačimi nalogami in pač fajn, ker smo se veliko družili, pogovarjali se, smejali se. Kje si pa največ pomoči potrebovala? Angleščina, matematika. Se pravi učna snov? Ja. Kaj pa druge stvari, kaj ste še počeli? Malo smo se pogovarjali pa tako. Sicer v drugačni obliki, a naj bi vsebine dnevnega centra so financirane iz državnega proračuna in Evropskega socialnega sklada ohranili tudi v novem šolskem letu, saj je potreb zelo veliko, poudarjajo na šoli. Mirna je bila v znamenju tabornikov, saj so v tamkajšnjem športnem parku pripravili državni mnogoboj, ki se ga je udeležilo okoli 80 ekip iz vse Slovenije. Pod soorganizacijo dogodka so se znova podpisali v rodu Mirne reke Zmirne. Na Mirni se je zbralo 100 vodnikov, sodnikov in ostalih spremljevalcev, pa seveda okoli 370 tekmovalcev, ki so se pomerili v več kategorijah. Predšolski otroci imamo eno ekipo Murenčkov, potem imamo precej
to so štiri kategorije medvedkov in čebelic, potem dve kategoriji gozdovnikov in gozdovnic, to so malo starejši, in pa celo dve ekipe popotnikov in popotnic, to so pa že srednošolski. Na mnogo boju taborniki pokažejo vse tisto, kar se skozi leto naučijo. Priskušajo se v orientaciji, mlajše kategorije lov na lisico, potem orientacija, pa tudi zahtevni že orientacijski pohod, ki poteka predvsem v okolici Mirne. Pa še v marsičem so se preizkusili, kot je na primer poligon, ognje kurmo, šotorko postavljamo. Seveda pa je bil tridnevni dogodek namenjen tudi druženju. Delamo različne stvari, pa se skupaj zabavamo. Ko smo na poligonu, pa tečemo. Mamba, ko špimo v šatolu. Za taborniki so mirno zavzeli gasilci. Več kot 900 iz Novomeške, Šentjernejske in Trebanske gasilske zveze se jih je pomerilo na regijskem tekmovanju v gasilsko-športnih disciplinah, najboljši pa so se uvrstili na državno gasilsko tekmovanje prihodnje leto. Potapljači iz Novega mesta pa so bili pred četrt stoletja eni prvih v Sloveniji, ki so začeli s čistilnimi potapljaškimi akcijami. V potapljaškem klubu M3 s tem poslanstvom nadaljujejo tudi danes. Akciji so se priključili potapljači iz prijateljskega kluba za podvodne aktivnosti Novo mesto, iz Bleda in Cerknega. Skupaj se jih je potopilo 22. Na dnu Krke je situacija taka, da v bistvu smo zadovoljni, ker če to lahko rečem, da smo sploh zadovoljni, da ni nekih odpadkov novejšega datuma, so pač samo odpadki objesnežev, ki pač smetnake, prometne znake, obvodi, pa kakšne klopce noter zmečejo. Pred desetletji so v Krki našli gume, akumulatorje in večje gospodinske stroje. Sprememba je opazna, predvsem na račun, upam, osveščenosti občanov, pa tudi boljše organiziranosti teh javnih služb, obveznih, komunala in podobno. Tudi po zaslugi tovrstnih čistilnih potapljaških akcij so reke v Sloveniji danes veliko bolj čiste. Vse to pa se je začelo prav v Novem mestu in dolenjski lepotici. Za konec pa še k športu. Začela se je danes v slovenski, zaključila pa se bo v nedeljo v dolenjski prestolnici. Ljubitelji kolesarstva veste, da govorimo o največji kolesarski prireditvi pri nas, 26. dirki po Sloveniji. Za zeleno majico zmagovalca dirke se letos bori 129 kolesarjev iz 19 ekip. Favoritov je seveda več, med njimi tudi Slovenca Tadej Pogačar in Jan Polanc, oba iz ekipe UAE Team Emirates. Veliko pa od dirke pričakujejo tudi domači aduti, kolesarji novomeške Adrie Mobil. Za kolesarji, ki bodo v petih etapah prevozili 808 km, je že prva etapa s štartom v Ljubljani in ciljem v Rogaški Slatini. S slabimi 170 km se je najbolje spopadal Pascal Ackermann, ki bo tako na jutrišnji etapi začel v zeleni majici. Kolesari bodo sicer jutri vozili po Štajerski od Maribora do Celja, potem pa so pred njimi še tri zelo zahtevne etape, tako da je boj za končno zmago še povsem odprt. Najvišje se bodo kolesari letos povzpeli na 902 metra visoko pred mejo v četrti kraljevski etapi v soboto od Nove Gorice do Ajdovščine. Dolenjski in belokranjski ljubitelji kolesarstva pa bodo to zanimivo pisano karavano lahko ob domačih cestah pozdravili v nedeljo. O dirki bomo seveda poročali tudi v naših novicah. Preden se poslovimo, pa še povabilo k ogledu županove ure nocoj ob 8. Gost bo mirnopeški župan Andrej Kasteljic. Hvala za pozornost in lahko noč.